Kaj je najtežja služba na tem planetu? Je to delo na oljni ploščadi ali pa morda pogumno reševanje iz ognjenih zubljev? Kako sploh definiraš težko službo? Je to konstanten stres, da z eno odločitvijo, zdravilom ali napačnim rezom končaš nekomu življenje? Ali morda, da tvoje življenje ugasne sredi oceana, ko loviš hrano za druge? Čeprav so vse omenjene službe spoštovanja vredne in naporne, pa sva po najinem mnenju v Indoneziji odkrila povsem novo raven žrtvovanja, boja za preživetje in definicijo težkega dela. To so moški, ki svoje zdravje in telo postavljajo na črto z enim samim namenom, da lahko priskrbijo hrano za svojo družino. Z današnjo zgodbo te odpeljava med dim in ogenj, kjer ti bo prikazala dvoličnost indonezijskih vulkanov. Na eni strani krasne poglede in naravo, na drugi pa trpljenje in grozote. Skupaj si bomo pogledali, kaj ponuja ekskurzija po vulkanih Bromo in Ižen in kako je ta izlet popolnoma spremenil najin pogled na to idilično pokrajino. Ampak začnimo na začetku. Dobrodošli v vlogu po aktivnih vulkanih Indonezije. Najina pustolovščina se začne, kjer smo prejšnjič končali. Po prihodu v Probolinggo z vlakom naju je tam že čakal džip, s katerim smo se povzpeli do najinega premočišča v bližini vulkana Bromo. Kot vidite, se je že stemnilo in niti približno nisem vedela, kje se peljemo. Vonč, tole je pa noro. Ta vožnja je pa res čist. What? Zdaj smo se v bistvu prestavljali iz vlaka v avto in se vozimo po najbolj ozki vijugasti cesti in cel cajt že 1 uro se vzpenjamo. Zdaj smo pa lih prišli. Okay. Slav squad! Naj tok zebe, pač to je pa nenormalno. Pa uspeli smo se iz tiste nenormalne vročine na 2200 metri in v bistvu zunaj je 11 stopinj. Se pa nahajava tik pred vzpetino na vulkan Bromo, ki si ga gremo z jutrišnjim dnem pogledati. To je že 3. dan vstajanja ob brutalni uri in sicer zdajle je ura 2:30 zjutraj in midva čakava, da naj jo prevzamejo z džipom, da gremo na vulkan Bromo. Že ta izkušnja z džipi je zanimiva. Vožnja poteka v čisti temi nekam visoko v hrib. Vse, kar vidiš, so desetine luči, ki se v koloni vzpenjajo skupaj s tabo. Toliko džipov, kot so jih videla tukaj na enem mestu, jih nisva še nikjer. Mi smo se zdaj povzpeli v bistvu na soseden hrib in pričakujemo sončen vzhod s pogledom na vulkan Bromo. V bistvu nahajamo se kar na 2774 metrih nadmorske višine. Tako da smo noro visok, ful je mrzlo, 4 stopinje je in pa kar 80% vlažnost, tako da zelo vlažen. No, ampak kdo čaka tlele zdaj? Midva. Lepo bo. Na potopisih zelo rada postavlja vprašanje, kater izmed teh stožcev je vulkan Bromo. Bromo se nahaja v Semeru-gorski verigi nacionalnega parka Bromo Tengger Semeru. In če si odgovoril, da je Bromo številka 4, si se zmotil. Stožič številka 4 je Mont Semeru, najvišji vrh ne samo izmed teh izbrancev, ampak tudi najvišji vrh Jave s kar 3676 metri. Kaj piškec? Lepo je bilo vredno vstati tako zgodaj. Bromo je tale paglavc tukaj spodaj, ampak naj te lepota teh prizorov ne zavede. Vse to so še aktivni vulkani, kar pomeni, da lahko v katerem koli trenutku izbruhnejo. In tale dimček, ki se je pokadil na timelapsu in doda tisto češnjo na vrhu smetane. Res popestri timelapse, ampak v resnici na sami gori to izgleda precej drugače. Gledate prizore, ki jih je naključni hribolazec ujel v letu 2017 in lepo prikažejo, da z vulkani ni heca.
Kar je naju najbolj presenetilo pri celotni stvari pa je dejstvo, da tukaj ni tistega tipičnega kraterja, ampak dotično vulkan Sumeru lahko izbruhne kar tako nekje iz tal pri vrhu. Oziroma, tu je krater pokrit z lastnim materialom in vse skupaj deluje kot pokrovka na vrhu lonca. Vendar je stvar lahko še veliko bolj dramatična. Sumeru je namreč najbolj aktivnih vulkanov na Javi in je nazadnje izbruhnil leta 2021 in to dvakrat. And the fears of another eruption. Good morning, James. Yeah, good morning, Robin. This was an enormous eruption on Java Island in Indonesia. Mount Semeru sent hot ash and smoke thousands of feet up into the air, turning the sky black. Takrat so bile posledice kar hude, kot lahko vidite iz teh televizijskih prispevkov. Več tisoč ljudi se je evakuiralo, medtem ko je na njih padal vroč pepel. Istočasno so skušali uiti mešanici topljenega kamenja in lave, ki je pod seboj dobesedno požiral avte, hiše in naravo spremenil v pekel. In kakšno pokrajino tak vulkan po izbruhu pusti za seboj, to je res samo kot iz filma. Vsa našteta dejstva ti dajo dobro mero spoštovanja do vulkanov in mati narave. Za nameček pa prizore, ki so jih doživela le 24 ur kasneje na vulkanu Ižen, postavijo v res grozovit kontekst. Kaj piška? Tole je pa bolano, pač noro, lepo, ful dober, definitivno se je splačal vstati ob 2 zjutraj za tako lepo pokrajino in za tak lep sončen vzhod. Si tudi vi želite obiskati Indonezijo z vsemi svojimi lepotami narave, templjev, vulkanov in riževih pol? Bi šli, pa nimate poguma iti sami. Ali pa nimate iti s kom. Ali pa zgolj nimate časa za organizacijo v lastni režiji, da bi našli preverjene hotele, poceni letalske karte in znamenitosti. Ravno take ljudi so imela v mislih, ko so v letu 2025 organizirala prvo Pont-Sonč potovanje po Indoneziji. In ker je ekspedicija tako super izpadla, jo v letu 2026 ponavljava, tokrat v 2 izvedbah. Prva je aktivna Indonezija, po Javi in Baliju, za vse avanturistične popotnike in raziskovalce. Druga pa je umirjena Indonezija, z manj premiki in več relaksacije, a vseeno lepo vodena po zanimivih ogledih. Ta je bolj primerna za starejše, družine z otroki in preprosto ljudi, ki si želijo le spočiti. A ne glede na to, za katero se odločite, gre za butično skupino do max 10 ljudi, tako da se bomo imeli res fino. Za več informacij obiščite najino spletno stran pontsonč.com ali preprosto poskenirajte QR kodo na ekranu. Seveda pa nam lahko za več informacij pišete tudi na najin e-mail. Za sončnim vzhodom je bil čas, da se spustimo v dolino in se na vulkan Bromo tudi povzpnemo. V dolino so nas zopet odpeljali v četici z džipi. Po tistem spektakularnem razgledu so nas pa zelo odpeljali v tole dolino, kamor so vsi teli okoliški vulkani stekajo. Ina je čaka zelo v bistvu 1 uro pohod na Mont Bromo oziroma na vulkan Bromo. Bi pa še nekaj omenila, glede na to, da je v bistvu kar visoka nadmorska višina, elevacija, je kar malo težko dihati. Mislim, smo le skoraj na 3 jurjih in se pozna, no, sploh če je Voren breg, je kar hudo, no. Ja, pa v bistvu, ko greš iz nič kar naenkrat na 3 jurje. Ja, se to, ja. Je kar hudo. Povzpela sva se na Mont Bromo oziroma na vulkan Bromo. V bistvu to ni najvišji vrh tega otoka, je pa en izmed najbolj turističnih. Sama pot od parkirišča do vrha, torej s pogledom na krater, nama ni vzela 1 ure, ampak samo pol ure, tako da ni toliko hudo. Že ko sva se vzpenjala na sam vulkan, sva slišala en tak močen bobnenje, ampak nisva bila čist prepričana, kaj slišva. Zdaj, ko sva pa prišla na vrh, pa veva, ja, to so pač zvoki še aktivnega vulkana. Prednavte slučajno rekli, da pretiravava, da je tukaj skozi ista hrana. V glavnem, tudi za zajtrk boste jedli pečen riž ali pa pečene nudle. Evo, gledajte tole za mano. To je ta izbira. Pa še jajčka imaš in to je to. Pač čiz isto, ki sva jedla en dan prej. Mava zdaj tudi za zajtrk. Najini prevoze se iz trenutka v trenutek, iz trenutka v trenutek izboljšujejo. V glavnem, zdaj smo zapustili Bromo in gremo proti Kava Ižen, se pravi vulkanu oziroma
kar 6 ur vožnje in poglejte, kako se mi vozimo. Se pravi, takole predlago imamo vse v naročjih, takole v najstarejšem možnem busu, minibusu, ki bo lih kar razpadel. Placa za te pač ta velike gruzake oziroma kovčke sploh ni bilo, so 5krat preložili, tako da nam zdaj kar čez visijo. Prej smo skoraj motilnik polomili, ker pač itak ni privezan in njemu priletel zadnji, tako da so zdaj moj ruzak nekam zabasali, da vsaj približno stoji, da ne bo kjer ga ubil. V glavnem, toliko udobno, tako placa imava ful velik, pa tudi to, se pravi, sediva čisto spredi se naju dal in pač kakšen pa za preveza, tudi tukaj ne poznajo, ne rabiš, zakaj bi to imel? Pa skozi rdečo gremo. Evo, to je to. Evo, zdaj smo se skoraj zaleteli, klasika indonezijska. Znači, upam, da preživa teh 6 ur, pa se vidimo na vulkanu. Vse bolj zeleno, vse več palm in na neki točki smo se celo začeli voziti mimo nasadov kave. Vstopili smo v nacionalni park Ižen. Kaj boš povedal? Tale naš voznik je pa čisto, zdaj v glavnem malo kadi, pa pač malo je na telefonu, vmes tudi rdeče skozi, klele v bistvu kar medovinki, briga ga, čisto noro. Tako da Ponč, dobrodošel v Aziji. Šla sva v eno lokalno trgovinco, čisto lokalno, sredi ene mičkane vasice. Hello! A pa kabar? Bye! Alhamdulillah. In zdaj naju je tam ena delavka kar povabila k sebi domov. Pa sva rekla, ja nič, pa pojdva. How old are you? I am 25. Hello, this is my child. What's her name? Her. Her name? Yes. What? Alien. This name is Alien. Alien. Yes. Oh, Alien. nice name. Tole je bila pa ena nora izkušnja zdaj, a ne Ponč? Ja. Smo pa se malo sedeli dol, se pogovarjali, se pa se v bistvu zvedela, kva hoče. Ona je kot neka učiteljica angleščine in je rekla, da nima ful veliko priložnosti v bistvu vadati angleščino, čeprav v bistvu poučuje, tako da vsakega turista pa je tako malo izkoristi, pa da malo pokramlja z njemu, pa da malo povad. Ampak so pa res noro prijazen, mislim. Ful so naju tudi veseli kle v vasički, vsi naju pozdravljajo na veliko. No, hrano sva pa tudi dobila, evo malo vodo, pa spet sladkarije za zajtrk, pa čips bo za zajtrk. Prav, ne, zdaj greva pa kar v hotel, hitro šta še stuširati po celem dnevu, jutr pa že na Kawa Ižen. Ampak, a veš, kaj je najboljše? A veš, kaj je najboljše v tem prenočišču? Tole je lepo v zadju, tale muskica lepo ropota. Ena in ista, že 10krat, ful na glas, pa še luči nama svetijo direkt v sobo, tako da tudi ko ugasana luči, praktično spiva po dnevu. Najbolje je pa to, da moramo vstati ob polnoči. Ja, se pravi, čakaj, to je pa čez 5 ur. no, super, čez 5 ur. Lahko noč. Dobro jutro, Pončki pa Sončki. Evo, midva sva že zapustila najno rajsko prenočišče in se veste, v Indoneziji morajo biti brutalne ure, tako da ostala sva v polnoči, ob enih pa smo se že odpravili z našim kombijom pod vzpetino vulkana Kawa Ižen. Zdaj nas v bistvu čaka 2-urni pohod do gor, do vrha in bo kar 45% klanc, tako da bo noro. Gremo! Ajmo grub, gas! Dobili pa smo tudi telele gas maske, se pravi plinske maske. Tekom celotne tele ekskurzije na Kawa Ižen ne vem, koliko bova lahko glih kaj govorila. Prvič zaradi mask, drugič pa zaradi tega, ker je polno žvepla in je težko dihati, tako da če ne bova vse razložila, bo pa kakšen voice-over dala, tako da samo malo potrpljenja, prosim, ok? Ekskurzija je sestavljena iz 3 delov. Najprej se povzpneš na sam vulkan, da dosežeš obroč kraterja. Hodiš po čisti temi, zelo navkreber, tako da je res dobra 2-urna rekreacija. Seveda se ekskurzija konča z ogledom sončnega vzhoda, ampak predtem pride bistvo izleta, in sicer drugi del ekskurzije. Tale klanc je pa ful naporen. V glavnem, razlog, zakaj smo štartali sred noči, je prav poseben. In sicer pogledati si gremo moder ogenj oziroma blue flame, kot mu pravijo tukaj. In v bistvu ta ogenj je viden samo po noč.
Po vzponu na rob kraterja sledi ogled električno modrega ognja, za kar se moramo spustiti v sam krater vulkana Ižen. Pot je zopet zelo strma, za nameček pa še delno spolzka. Kamnita, brez neke prave poti, čez drm in strm, tako da je tudi sam spust v krater kar zahteven. Kar spust naredi še toliko težji, pa je strupen žveplen dim, ki uhaja iz kraterja tega aktivnega vulkana. Von po žveplu je neznosen, tako da evo, zdaj gre pa zares in dajemo gor masko. Naleteli smo na ogromen oblak dima in smo se morali ustaviti, saj v oblaku ne vidiš niti pol metra pred seboj in s tem bi tvegali neželene zvine in druge poškodbe. Poleg tega pa je dihanje, kljub dihalni maski, izredno težko in te sili na kašelj. To je pa noro. Pač toliko smrdi ta žveplo nam piha v obraz, ker solzne oči imam delavci. Ne moraš več držati. Delavci pa nosijo žveplo brez mask, tako da, noro. Tole je noro, sploh dihati ne moreš. Tok mi gre na jok od tega strupenega žvepla, pa to diši po jajcih. Žveplen plin, ki uhaja iz stav, okoliški prebivalci izkoriščajo v svoj prid, saj predstavlja idealno priložnost za pridobivanje žvepla v trdem agregatnem stanju. Plin iz globin ujamejo in zaprejo v cevi, katere vodijo plin na primerno mesto na površju, namenjeno rudarjenju. Ko ta ogromna količina koncentriranega plina pride v stik z mrzlim zrakom, se kondenzira in utekočini. Tekoče žveplo tako kaplja na površino skal, kjer se še dodatno ohladi, strdi in čez čas preraste v ogromne bloke čiste žveplene rude, ki se jo da izkopati. Žveplo kot tako se uporablja v različnih panogah, v največji meri pa v prehranski industriji za beljanje sladkorja ter v kozmetični in farmacevtski industriji. Počasi smo se bližali našemu cilju, zloglasnemu modremu ognju. Gre za naravni pojav samoužiga žveplenega plina, ki ob izgorevanju oddaja značilno modro-vijolično barvo. Sem se pa na tej točki resno vprašal, ali je bilo vse skupaj vredno. Moder ogenj je namreč v osrčju žveplenega plina, kar pomeni, da si večino časa ujet v oblaku strupa, ki ti solzi oči, draži sluznice, smrkaš in kar je najslabše, kljub maski dobesedno izkašljuješ lastna pljuča. In tu se odvija vprašanje iz začetka videa o najtežjem delu. Tu se začne zgodba o rudarjih žveplenega rudnika Kava Ižen. Dotično izkopališče je zadnji rudnik žvepla na svetu, kjer se še vedno pridobiva rudo ročno, brez mehanizacije. Kramp ali lomilka, dleto in košare. To je to. Licenco za izkopavanje nosi rudarsko podjetje, ki pa rudarjev ne zaposluje kot lastne delavce, namreč kot freelancerje oziroma lastno zaposlene, SP po naše. Posledično ne nosijo odgovornosti za njihovo zaščito. Ker rudarji izhajajo iz revnih družin, jih večina nima denarja, da bi si privoščila zaščitno opremo, kot so plinske maske, očala ali rokavice. Nekateri celo hodijo bosi ali zgolj v japankah. Za zaščito uporabljajo rutke ali namočene robce, ki baje pomagajo. Ampak verjemite, da če plin pride skozi dihalno masko, potem tisto blago ne služi ničemur. Da večina rudarjev ne dočaka svojega 50. leta, tako niti ni presenetljivo, glede na to, da brez zaščitne opreme delajo v enem najbolj nevarnih okolij na svetu. Vsak dan kopljajo zraven največjega kislega jezera na svetu, ki je tako jedek, da lahko topi tudi kovino.
O nevarnostih plina sploh ne bova izgubljala besed. Lahko pa poveva podatek, da tretjina delavcev vsak mesec boli za eno izmed respiratornih bolezni. Prihaja do požganih kož zaradi stika s tekočim žveplom ali kislim jezerom, ker nimajo zaščitne opreme in večina jih tekom življenja razvija deformacije v hrbtenici in nogah zaradi nošenja težkih bremen. Kako težkih bremen? Košara, v kateri nosijo žvepleno rudo, je povprečno napolnjena s 50 do 70 kg. Kot da sama strma pot iz kraterja ni dovolj težavna. In kot da te ne ovira konstanten dih jemajoč stropen dim. Ne, dajmo zraven še 70 kg težko utež in to isto pot opravimo nekje 3-krat na dan. Kalau saya itu maksimal itu 100. Maksimal itu sudah 120, minimal ya 110, 115. En posnetek za predstavo te surove moči, ki jo premorejo ti ljudje v primerjavi z nami povprečneži. Keep us strong. He's gonna do it. I'm strong. Yes. Look at this. Up. Oh, I see. Pod takim naporom skozi leta ne čutijo več svojih ključnic, saj pride do brazgotin in popolne okvare živcev oziroma odmrtja živčnih celic na tem predelu telesa. Da ne omenjamo dejstva, da je to le pot iz in v krater. Potem je vso nabrano rudo dneva potrebno spraviti še v dolino. Postavi se vprašanje, zakaj to sploh delajo. Ali ne obstaja drugo delo, ki ne bi ogrožali njihovega zdravja in življenja? Odgovor je nekoliko kompleksen. V najbližjih večjih mestih služb z nekim normalnim zaslužkom skoraj da ni oziroma jih je težko dobiti. Vedno obstaja možnost dela na podeželju, na plantažah in riževih poljih, ampak za zelo bor zaslužek. In krog sklenemo pri rodarjenju. Delavec na podeželju povprečno v kmetijstvu zasluži okrog 75 evrov na mesec. Rodarji žvepla to isto vsoto lahko zaslužijo le v nekaj dneh. Plačuje se glede na količino žvepla, ki ga dostavijo v dolino, približno 9 centov na kilo. Pri 2 do 3 pohodih iz kraterja to nanese med 10 do 20 evrov na dan, kar je vrhunsko plačilo za ta del Indonezije, ampak sramotno za nevarno in težko delo, ki ga opravljajo. Za nameček pa služijo še dodaten denar s tem, ko na vrh gore prevažajo lene turiste. Ob takih prizorih se ti kar zagravža. Guys, I gave in. I feel so weak, but I couldn't do it. I thought I was fit and strong, but... Ampak njim to otehta. S tem denarjem lahko svoji družini privoščijo stvari, ki jih ostalo prebivalstvo lahko le sanja. Šolanje, zdravstvo, boljše življenjske pogoje. Vulkan Ižen je tako simbol tega, kako rudarji skrbijo za življenja svoje družine, medtem ko njihovo počasi ugaša. Ravno kar smo se povzpeli iz kraterja, kjer je izkopališče žvepla, sem na vrh, na rob kraterja. In to pa mora komentirati, ker to je pa neživljenjsko, brutalno, sploh se ne da opisati, dokler tega res ne doživiš. Najprej, da pokomentiram malo celo pot oziroma tole ekskurzijo na Kawa Ijen. Definitivno ni za vsakega. Je zelo naporna, tako fizično, kot pač tudi psihično, če hočete. Prva stvar, vzpon v bistvu na goro še niti ni toliko problematičen. Potem v bistvu spust v krater in predvsem potem vzpon iz kraterja nazaj gor te pa ubije. Zaradi tega, ker je ta smog, ta dim je toliko močen, da enostavno ti zabaše vse, grl, nos, začneš jokati, kašljaš, kada užglih kar pljuča vam vrgu, v glavnem izjemno naporno in tudi nekako za malo mlajše otroke, saj midva osebno tega ne bi priporočala. Čeprav smo imeli maske, ko pride val dima, to glih tako potegneš noter in je sam peče, no, in je ni druge besede, kakor grozen. Še ena stvar, ki sva jo ugotovila šele v sledečih dneh. Ta dim ti nekoliko ostane v pljučih. Čeprav sva bila že na Baliju, sva še 3 dni pokašljevala in imela vonj in okus žvepla v sebi. Očitno sva res potrebovala nekaj dni, da sva se ga popolnoma otresla in prepucala pljuča. Drugače pa celotna izkušnja je pa res tako učiti odpre in dobiš
neverjetno enega spoštovanja v bistvu do teh delavcev, ki delajo tle. Ki v bistvu poleg tega, da vsak dan vdihavajo ta dim, morajo nositi še ne vem kakšne bremena za tisto mizerno plačo in to je pa res, mislim, samo kapo dol, pravi Superman. Drugače pa celotna izkušnja, no, da se nam kdo glih toliko ustrašil, je pa drugače izreden fajn. Pač kakor vidite, lepa narava, odlično doživetje in konec koncev nekaj, kar moraš doživeti, da malenkost bolj cena stvari, ki jih imaš v svojem vsakodnevu. Vlog po vulkanih Indonezije se počasi približuje koncu. Midva res upava, da sva vam uspela približati še neko drugo stran plati Indonezije, torej s čim se ukvarja lokalno prebivalstvo. Ampak variante Indonezije še ni konc in ne bova vas pustila ravnodušne, ker z naslednjim vlogom se odpravljava na rajski Bali. Zdaj pa se vidimo naslednjič. Čau, čau. Čau, čau, oziroma sampai jumpa. Sampai jumpa.